Preizkusili smo največje med prenosniki. 17 palcev diagonale je več, kot smo še nedavno imeli na namiznih računalnikih. Zdravo. Prvi monitor že dolgo časa testiramo prenosnike, pravzaprav gre za enega izmed najbolj klasičnih izmed naših testov. Pretestiramo jih v vsaki številki, občasno pa naredimo tudi kak večji test. Nazadnje smo tako testirali netbooke oziroma majhne prenosnike, tokrat smo šli pa na drugo stran spektra. Na preizkusu imamo velike prenosnike, take od 16 palcev in navzgor. Večina prenosnikov ima tako zaslon, velik 17 palcev. Prenosniki se razlikujejo po marsičem, cene se načeloma gibljajo okoli 700 pa do približno 1300 evrov, vsaj teh modelov, ki smo jih tokrat testirali. Osnovni prenosniki imajo cenejše procesore, večinoma gre za Pentium ali pa celo Celeron procesore, imajo tudi bolj osnovno grafiko, integrirano rešitev od Intela. Boljši pa imajo Core procesore, Core i5 recimo ali celo i7. Grafika je zmogljivejša, ATI-evi Radeoni ali pa Nvidia. Prenosniki se razlikujejo tudi po kakovosti izdelave. Nekateri imajo pač cenejšo plastiko, več škripanja, tudi cenejše tipkovnice. Drugi so bolje sestavljeni, bolj kvalitetno sestavljeni. Prenosniki imajo praktično vsi svetleče zaslone. Seveda pa ti prenosniki naj bi bili neke vrste nadomestilo za navaden namizni računalnik. Prenašali jih bomo predvsem iz ene pisalne mize na drugo, to se pravi iz službe domov in nazaj. Žal pa v bistvu niso niti zares prenosljivi, v kakih kafičih jih raje ne bomo uporabljali. Tudi baterije zdržijo malo premalo, kakih 2,5 ure in nekako čisto normalno za tako velike prenosnike. Tudi kot navadni računalniki se pa spet ne obnesejo tako dobro, čeprav imajo relativno velike zaslone, bomo z navadnim zaslonom, to se pravi z namiznim računalnikom in večjim zaslonom se načeloma bolje, bomo bolje shajali. Kaj več pa seveda lahko preberete v podrobnem testu v naši reviji.